Živijo. Naša maestra je že pred časom nabavila tole zelo, zelo koncentrirano in hudo The Ordinary masko. Gre za 30% AHA in 2% BHA, kislinsko masko. Gledaš, pegamo monitor. The Ordinary pravi, da je tako 10 minut maks, kar držiš tole na obrazu. Jaz, ko sem gledala sestavine, sem tako rekla, kaj boš ti dala na obraz? What? Še kakšna je ta koncentracija? Ampak je naša Maja tole lepo sprobala in rekla, da pa se v bistvu ni bilo nič posebnega. Seveda vzamo za kup, da naša Maja ima tako trojno debelino kolo, kakor imam jaz. In so se rekli, da deva bitve naresen tak izziv. Jaz imam tukaj le eno masko, ki je meni pognala kri po žilah. Ti imaš tole čudaško zadevščino, ki je orto močna. Deva je naresen video, ti boš dala mojo, jaz pa tvojo, pa bova prvič pred kamero videla, kako se ta stvar obnese. Nekaj so naši otroci šli v vrtec in začeli zbolevati in se midve že 2 meseca meniva, da kdaj bomo mi to lahko posneli. Očitno iz tega ne bo nič, naša Maja že zelo pogreša tole svojo masko, ker jo res rada uporablja, tako da sem se odločila, bom jaz to lepo dan sama naredila in jutri gre že spet varno v njene roke. Upam, da tole ne bo zažgal mojega obraza. Piše, da moram očistiti obraz, sem ga že, čist posušiti je že in z konicami prstov nanesti po celem obrazu. Ja, dajmo pogledati, tole je ena taka zelo hecna formula. Upajmo, da ne bo hujšega, ker če ne, si bomo gledalo prištimo. Jaz bom tole kar dala lepo na roko, pa potem na obraz, drugače pa tole vse povsod druge kot na obrazu. Mene tole že kar malo pika. Ampak za enkrat še ni hujšega. Sem se zanimljala, že dala gor ena ta stara majica. V bistvu zanimiv vonj je tako rahlo po laktični kislini. Gledajte, da je glikolna na prvem mestu še pred vodo. Pa lahko veste, da ima dejansko res zelo veliko tega. Najbolj me špika na področji, ki so pri meni že tako dosti občutljiva, to so lica. Moje lica so bile najbolj na udaru, pa pazim seveda, da mi ne pride v oči, ker to bo moja oči ne veliko prežvele. Moje lica so bile najbolj na udaru prav vseh hormonskih spremembah. Tako da, še danes niso glih prišla k sebi, pa očitno nikoli niti ne bojo s tem tempom. Gledam, kada imam krvav obraz, upam, da je nam zdaj le dopo zvonil, ker ne bom še tako odprit. Naš poštar, moja že sicer navaja vsega čudnega, ampak ob tej uri bojo vsi preko ona. Kaj jeste sleda? Takrat, kad imamo doma najbolj čudaške odtenke. In potem pride poštar in sem jaz vsa oranžna. Nikoli me še v bistvu ni vprašal, kaj delam, ker se preselimo mnogo poštarja. Ampak si zihar misli, da sem rahlo čudna. To mi tudi peče. Ne vem, če bom jaz glih to 10 minut držala. Mislim, da je naša Maja rekla, da ona je celo malo podaljšala. No, jaz mislim, da ne bom. Že mičkam po vratu potegnem. Zakaj sem se zelo odločila testirati to masko? Zaradi tega, ker nisem bila pridna čez poletje s hrano, jedla sem kar nekaj glutena. Posledice so pač tukaj.
in imam zdajle mazulje, zamašene pore, ne vem, kako se kaj vidi, ampak pač ni ravno prijetno na pogled. In je zdaj to počasi treba sanirati. Če sem že imela tole masko doma, se nekaj, zakaj pa ne. Tole najprej štoparca. Nastavljeno je na 10 minut. Če bom toliko zdržala, je druga, ampak na to, ki je nastavljeno, to bo piskalo. Lepo, da vidimo, kako točno bo tole delovalo. Po začetnem špikanju zdaj ni več nekaj blazno hudega. Jaz sem se sicer izogibala predelu okoli oči. Na ustnicah imam pa vazelin, tako da so zaščitene. Iz nekega razloga jaz na ustnicah lahko uporabljam res sam tiste zelo nežne kisline, ker drugače takoj sem jo namejo in potem to celijo še cel teden. Gledam to, da imam rada mat tekoče šminke, to se temu pač trudimo izogniti. Se vidimo čez 10 minut, bom poročala, kakšna je maska. Moj mobitel pravi, da time's up, tako da ga lahko utišam. Počasi bom danes krpica tole dal. Tam pri ene 5 minutah me je začel že kar konkretno špikati. Tudi zdaj je občutek na koži zelo špikajoč. Jaz bom tole masko odstranila s krpico, v bistvu zaradi tega mi slučajno kaj ne bi šla v oči. Tukaj je tale mazulček, ki sem ga imela. Je bil v bistvu razlog za tole testiranje maske. Je bil kar hud. Pri meni kar vedno veš, kdaj sem pretiravala z glutenom ali pa z mlečninami, mislim to, kaj je bil gluten. Ja, občutek je kar špikajoč, ne vem, če se vidi, ampak koža je kar razdražena. Nekako si mislim, da zame bi bilo tole verjetno tam nekje 5 minutna, saj za začetek. Pa računite, da moja koža je navajena na kisline. Tako da. Na skrpici se te stvari kar precej težko perejo. Tako da očitno je kar močno barvilo. Grem zdaj tole še probati sprat, potem pa prijem nazaj. Koža je zdaj umita še z mlačno vodo, pa bolj na hladni strani, ker me kar špika, teli predeli so, ves ta centralni del je unet. Koža je zelo gladka, tu ta del mi je seveda všeč. Za kakšno lupljanje ali pa kaj podobnega, pa bomo videli čez nekaj dni. Moj prvi vtis o Ordinary AHA 30% maski / peelingu. Ja, za nas občutljivce 5 minut začetek, ali pa mogoče še manj, mogoče 2 minuti, pa potem nadaljevati. Prvi vtisi so fajn, mene še vedno mečkam peče, tako da ravno pretiravala zdaj s kakšno nego ne bom, samo še osnovno kremo bom dala čez in to bo to za danes, pa mislim, da jutri samo SPF čez in that is it, ker je koža kar vznemirjena. To je to o Ordinary steklenički polni krvavo-rdeče tekočine, ki vam odstrani poroženelo zgornjo plast. Če jo je, ali pa če jo ni, bom pa še poročala. Lepo se imejte, kmalo pa se spet vidimo. Čau, čau.